Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Torej, te dni je sezona lova na lignje, tudi v našem primorju, čeprav ga ni veliko, ampak je veliko lignje obaje v našem morju in jaz sem uspel najti skupino Mariborčanov, ki redno hodi loviti lignje. No, moj vir me je napotil sem na Studence, kjer ima sedež podjetje Lignje SP. Pozdravljeni torej. Pa kaki Lignje SP, kaj si ti zmešala, kaj si? Pa mi smo tako hodimo, športno hodimo loviti ribolov, mi nismo pravna oseba. Kaj mi zdaj probleme delaš? To sem se božel, jaz malo pošalo gor na Facebook. Sem pa kaj si Fonza, nor ti, kaj se ti šališ, ko pa kazen, pa te spet nebo. Pa se baba lagala baš angino. Pa jaz odgovarjam, pa hodimo krok. Radi lovimo lignje. A torej imate radi ribolov, ne? Pač hodimo loviti. Torej radi imate ribolov. Na lignje? No, lignje lov pa ribe, ja. Ste do te rad lignje, veš kaj je to grdo? Pa sluzavo, pa nevarno. To je kot otec, ko stoti veliki, tu je kar lovke proti tebe, kaj mišljajo, to je kot da bi na morskega pesa šel. Rad ti loviš po stervi, mi radi po stervi, lovimo ne pa ligno. Kaj a muhari te radi. Kaj? Vse na po stervu se muhari. Ja pa kdo muhara, kdo muhe, veze, veš kakje prste, mama otišla, rije, kaj si zmešal ja, ti? Ja kak pa? Na mrežo, ne? Pa kaj ne boš gopca, držal Fonza, rekel sem da hodimo na po stervi, zdaj ni važno, če kaj lovimo, hodimo. Hodimo tam, ko se postervi. Zbriči to, pa kaj si bolan? No pa, torej na lignje, ne? Malo nenavadno je, da Mariborčan gre. Ja, ker je kriza, splača se nam. Ti moraš ve, da po 500 kilo ruknemo 3 vun, stroško imamo za dnevno kartu po 7 evrov, bencin, 10 litrov terana, kaj ruknemo, vse skup slabih 200 evrov, to je Jurja 300 čistega, ne? In si pol to razstalamo, ne? Ja 700, pa 2 po 300, na 3 dele, ne? Kaj ti 700 dobiš? Ja, bruto. Ti 700, jaz pa 300. Ja, ti dobiš neto, jaz pa bruto, imam 700. Kaj neto, bruto, če na roko dobiš 700 ja, bruto dobim, kaj si zmešan, ti jaz ja odgovarjam, da vse. Kaj bi ti rad 700 dobivo? Ja, bi, ja. Ja ne moreš, ker ja samo bruto dobivam, veš kak si butl, kako tele si. Ja, kje pa to potem prodajate, imate organizacijo? Čaki samo malo, zdaj da nekaj rešimo. Ti zdaj dobiš 700 evrov na roko. Bruto, mi... ja. 700 evrov na roko, mi dva s ferkom pa dobima vsak 300, pa vse mi ja delama, res za ti loviš mi ja pa vun pučema, to ti drek pa nabavljama. Kaj te pučeš, ti same take rasne velike zelo vim, da samo repo drežeš pa pihneš vun krustanec. Te pa ti not pihaj. Kaj nije šlignu rad? Kaj zdaj ti je nerodno za 300 evrov dat lape z rompa lignu v pihne, kaj si vseči v kopce moba, kaj si lizo Fonza? Da te nem začel naštevat, zdaj tu pred mikrofonom. Da te ni sram, zdaj boš ti tako lignje govoril, ko ti zaslužek, ko veto, pa ti još meni zdaj govoril bruto, neto. Prokleta gama, ne. Veš kaj ti mi zdaj povejo Fonza, ko si me, zdaj si me pa razpizdo, pa ti ni smisla povejat, ferk ti babuš, ge. Dobro, pusti, zdaj to za... Prašal sem tebe, zakaj mi za bencin niti ne daš nazaj. Ker je to stroški. Dobro, dragi dame in gospodje, ko slišite, tako pa so lovilci lignjo, da vse šle pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi. Kaj ti odvajaš, če 700 na roko dobiš? Bruto.